Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Drugorazredni. Slovenci smo znova dokazali, da smo srčni in sočutni ljudje, ki znamo, ko je treba stopiti skupaj in pomagati drug drugemu. Zgodba o zbiranju denarja za revolucionarno zdravilo za malega Krisa iz Kopra se je začela s prvo objavo na Facebooku pred tednom dni. No, 7 dni pozneje pa se je za 19-mesečnega dečka z redko gensko boleznjo, za katero zdravilo stane 2,3 milijona evrov, nabralo več kot 3,5 milijone evrov. Kaj bodo s tem denarjem storili in kako se bo pomagalo tudi drugim otrokom, pa v prispevku. Velike zasluge za nepozabno vseslovensko akcijo nosijo v koprskem društvu Palčica, Pomagalčica in Dobrodelni škratki, v katerem so danes priznali, da niti sami niso verjeli v tako množičen odziv Slovencov. Ko se je v ponedeljek zgodbica nadaljevala, smo počasi videli, da bomo morda lahko z našimi odbojkaši, ki so v teh dneh dali, bom rekla, skupaj z mediji, naši pravljici, ki je postala resnična in naprav posebna krila, da je dosegla tisto, če se niti v najlepših sanjah ne bi nihče med nami upal sanjati. Naj spomnimo, v medijih so se sprva pojavile informacije, da ZZSS Krisu zdravila ni pripravljena plačati. To pa zato, ker da trenutno malček že prejema zdravilo Spinraza, ki naj bi zavrlo bolezen in je prišlo do bistvenega izboljšanja. Na ZZSS so takole pojasnili, zakaj kritika zoper njih ni upravičena. Kris v Sloveniji že dobiva zdravilo, ki mu koristi in ki bi mu ga starši radi dajali še naprej. Gre za najboljše možno zdravljenje v Evropi, ki ga ni sposobna iz javnih sredstev financirati marsikatera druga evropska država. Nima pa slovenska medicinska stroka nobenih primerjav, katero zdravilo je boljše, tako da po strokovni plati ni moč trditi, da je novo zdravilo boljše in da ga stroka priporoča oziroma da bi se stroka odločila, da mora otrok dobivati oboje. Takšno osebno in intimno odločitev staršev lahko zgolj spoštujemo, čeprav je morda lahko tudi tvegana za otroka, neraziskani stranski učinki novega zdravila oziroma kombinacije dveh različnih zdravil. Ni pa zaradi tega upravičena kritika slovenskega javnega zdravstva ali zdravstvene zavarovalnice Slovenije, saj zagotavlja Krisu trenutno najboljše možno zdravljenje v Evropi, ki ga ni sposobna iz javnih sredstev financirati marsikatera druga evropska država. Torej je bolezen že zavrta in otrok napreduje, seveda pa ni zdrav, saj gre za eno najtežjih diagnoz oziroma bolezni, še dodajo na zavarovalnici. A javna agencija Republike Slovenije za zdravila in medicinske pripomočke njihovo trditev vendarle postavlja pod vprašaj. Na JAZMP lahko potrdimo, da je zdravilo Zolgensma za zdravljanje bolezni mišično-skeletnega sistema v ZDA že pridobilo dovoljenje za promet in vsebuje učinkovino onasemnogene abeparvovec, kar pomeni, da je ameriška agencija za hrano in zdravila za zdravilo ugotovila njegovo varnost in učinkovitost ter pozitivno razmerje med koristjo in tveganjem pri uporabi tega zdravila, so zapisali. Prav tako je v teku postopek sprejema v Evropski agenciji in utegne biti v kratkem sprejet. No, Krisova družina seveda na to ni želela čakati, saj mora po ocenah strokovnjakov zdravilo dobiti najpozneje v naslednjih 4 mesecih. Ves denar, ki smo ga zbrali, bo v bistvu porabljen za zdravljenje Krisa, kajti Krisu je bil tudi namenjen, do njegove popolne rehabilitacije. Od tu dalje bomo torej še vedno povedali, koliko zneska še imamo, tako da sem prepričana, da bo Kris pomagal na nek način tudi vsem ostalim otrokom, ki pomoč potrebujejo. Danes popoldne je pred kamere stopila tudi vidno ganjena Krisova mati, ki najprej sploh ni našla besed, s katerimi bi se zahvalila Slovencem za dobroto. Skratka, slab teden, ki se je vse v bistvu hitro začelo odvijati. Zdaj sem bila močna. Potem je vendarle zbrala misli in nadaljevala. Sedaj so Krisove sanje vaše veliko bližje. Hvala vsem vam, hvala celi Sloveniji, ki seveda v bistvu ima res veliko srce, in ostalim ljudem, ki jim je bilo za Krisa mar. Hvala družini in vsakemu izved vas, ki se v teh dneh bori z nami.
pa naj bojo to majhne donacije, kot je povedala že Larisa, do velikih vsot. Toda kako je mogoče, da smo Slovenke in Slovenci v tako kratkem času za enega otroka nabrali toliko denarja, včasih pa se za druge potrebne pomoči, zamaški in drugimi dejavnostmi, denar nabira mesece ali celo leta, pa ga še vedno ni dovolj. Ja, mislim, no to je tist, v slogi je moč, ne? In če je zadeva dobro predstavljena in jaz mislim, da je bila dobro predstavljena, prav tako ne smemo pozabiti, da gre za otroka in seveda v takih primerih je, bi rekel se, človeško srce bolj odpre, ne? Kot pa recimo, če bi šlo za kakšen drug, za reševanje kakšnega drugega primera. Borut Pogačnik pravi, da je veliko vlogo odigral silovit medijski pritisk, ki je pri slehernemu Slovencu vzbudil občutek slabe vesti, da se ne more izogniti donaciji. Pravzaprav je šlo za multimedijski pristop. Ne? Ta multimedijski pristop se vedno obrestuje, ker je seveda zadeva pozitivno zastavljena, je visok moralni cilj in pravzaprav atakira na ta človekov nadjaz, ne? Ki odloča, bi rekel, moralnih in pa seveda drugih spodobnih odločitvah. Poleg znanih politikov, kulturnikov in športnikov pa so tokrat donirali tudi številni, ki so želeli ostati anonimni. Ker kaže na to, da jim ni za slavo, ni jim do tega, ne, da bi bilo, ker poznamo donatorje, ki želijo biti potem na prvih straneh že za majhne vložke, poznamo razna podjetja, ki se ukvarjajo tako, da pač zbirajo za neko invalidsko organizacijo, kar podobnega, nek minimalni znesek in potem na ta način tržijo še več. Ne. Pogovarjali smo se tudi z znanim kardiologom Blažom Revletom, ki vrsto let opozarja na korupcijo v slovenskem zdravstvu. Takšne akcije, ko namesto države zdravljenje otrokom plačujejo donatori, so pravzaprav velika zaušnica za vladajočo oblast. V podobnih zgodbah, pa ne toliko, ko gre za zdravljenje, recimo otrok z redkimi boleznimi, ker to se tudi redko dogaja, ampak najpogosto pa vidimo, da zbiramo zamaške za nakup recimo ne vem, ultrazvočnega aparata za bolnišnico, inkubatorja za porodnišnico, nek internetni ponudnik daruje motor za reševalno službo. To se mi zdi pa izjemno bizarno, zaradi tega, ker bi to moglo biti nabavljeno strani teh državnih zdravstvenih ustanov. Samo Blaž Mrevlje sam je z znižanjem stroškov preplačane medicinske opreme UKC-ju na leto privrčeval več kot 2 milijona evrov. Samo vprašamo se, kaj vse bi lahko financirali s tem denarem, če bi ostal v zdravstveni blagajni. Če gledamo nazaj zgodbo krize, kjer se je Slovenija lahko združila, ne razumem nikoli, zakaj se Slovenija ne more tako podobno združiti. In od politikov svojih zahtevam, da se enkrat končno neha s tem organiziranim kriminalom in korupcijo v zdravstvu, ki bi prišparala po moje ceni na letnem nivoju nekaj 100 milijonov. Revlje opozarja, da Krisovi starši na ZZZS niso naslovili zahtevka za krite stroškov zdravljenja v ZDA, tudi zato, ker so vedeli, da ga nikoli ne bodo dobili. Ker če bi recimo v tem primeru dala negativno mnenje, potem bi bilo pa res upravičeno, da je država na nogah. Namreč davkoplačevalci plačujemo ne samo zdravstvo, ampak tudi vso korupcijo in organiziran kriminal v zdravstvu. Se pravi, da bi moglo biti dovolj denarja, pa ne glede na to, kakšen je znesek za zdravljenje kogarkoli v tujini, če to doma ni možno. Ga je pa zavarovalnica dala v številnih drugih primerih, tudi v primeru 6-letnega Gala, ki se je rodil s prirojeno napako rok, zaradi česar deček ne more niti normalno jesti in piti. V komovcih sta njegovi kosti, koželjnica in podlahnica zraščeni, zato dlani ne more obrniti za več kot 30%. Rok ne more iztegniti do konca ali jih obrniti tako, da bi bili dlani obrnjeni navzgor. Slovenskem zdravstvu nam niso ponujali nobene rešitve. Hodili smo vsako leto na kontrole, pogledal ga je, pa smo šli. To je bilo 5 minut vsega, prišli v donacijo, pogledal, šli. Potem smo sami iskali spet in smo prišli... Čudno razumem, so vam rekli, da se ne da pomagati. Da se ne da pomagati, da se ne da pomagati, ja. In da bo pač njegova kvaliteta življenja zmanjšena, kako? Niso znali povedati, ker nimajo izkušnji in sploh niso vedeli povedati, kak pa kaj bo. To se vse spodoti vidi, kaj ga dela, pa kak dela. Starša se seveda s tem nista želela sprijazniti. Slišala sta, da so v ZDA že uspešno operirali slovenske otroke še s precej hujšimi prirojenimi napakami. Nisem vedela, da se to ne da narediti. Nekaj se more, če vsi, mogoče še več hujših so bolani in se da kaj narediti. Sem iskala naprej in sem se povezala z starši, ki so že bili v Ameriki pri dr. Pelejo. In sem se potem prek maila z dr. Pelejem povezala z njegovo tajnico in smo se sestali v Avstriji. Dr. Peli iz medicinskega centra St. Mary na Floridi je izrazil pripravljenost, da dečka operira.
da bi mu ločil te kosti, ne, ločil, pa malo poravno, pa zravno. In kaj bi, kako bi se potem njegova funkcionalnost izboljšala? Celo to je izjavo oziroma kar povedal, je rekel, da še lahko tenis igra. A spet se je zapletlo pri zdravstveni zavarovalnici. Ta je namreč pripravljena plačati zdravljenje na Dunaju, kjer pa so starši že dobili mnenje specialistov, da se pomagati ne da. Operacija na Floridi stala bo 120 tisoč evrov, bo torej na lastne stroške. Operacija je načrtovana 16. junija prihodnje leto, zato tudi Gal bije bitko s časom. V 3 mesecih od začetka akcije pa so, za razliko od Krisa, zbrali samo 40 tisoč evrov, potrebujejo pa jih še 80 tisoč. Mislim, da nismo bili tako medijsko izpostavljeni, tudi društvo ni tako transparentno, ne dela. Pa tudi življenjsko ni Gal ogrožen, tako je Kris. A pričakujete zdaj, glede na to, da se je nabralo več kot milijon viška sredstev, da so nekako društvo že napovedali, da bodo pomagali tudi drugim Krisom, kot ste sami dejali, da bo se denar najdel tudi za operacijo vašega otroka, ali boste jih kaj kontaktirali, kaj namerali? Kontaktirala sem jih že, tako da tudi kontakt sem dobila, tako da smo se slišali zvečer. Upam, da bodo pomagali kaj če. Otrok z redkimi boleznimi je v Sloveniji vse več. Z njimi se intenzivno ukvarjajo prostovoljci v skladu Viljema Julijana, fantka, ki bo zavedno zapisan v naših srcih. Rodil se je zelo težko in izredno redko, neozdravljivo smrtonosno boleznijo, umrl je star 2 leti in pol. Ko sva z Nino izvedela za diagnozo gangliozidozo tip 1, se nam je podrl svet. Enostavno staršu se podre svet, midva, ko so bila soočena s tem dejstvom, da bo Viljem Julijan umrl, to se pravi neizpodbitno umrl, pade človek v šok. Njegova starša zdaj opravljata poslanstvo pomoči drugim in opozarjata na pomankljivosti slovenskega zdravstvenega sistema. Recimo ena konkretna je taka, da ni nekega splošnega registra za redke bolezni v Sloveniji, kar se mi zdi zelo sramotno. Midva sva se želela z Nino povezati že od samega začetka s starši, ki so imeli podobne izkušnje in nikakor nismo prišla v stik z njimi. Ko si ti nekako odpuščen iz bolnice, iz njihovega nadzora, ker nimajo izkušnje s tako redko boleznjo, se tudi ne morejo imeti. Enostavno ti ne nudijo popolnoma dobenih navodil. Ne? Ti greš domov in si kot starš enostavno prepuščen samemu sebi. To pomeni samemu sebi. To, da se mora starš, na primer, boriti za to, da dobi socialno podporo od države, tisti 100 evrov na CSD-ju, potem te zavrnejo, se prosiš za 200 evrov, za višji dodatek za njega, na primer. Te stvari niso urejene in še mnogo, mnogo drugih stvari. Oče pokojnega fantka verjame, da je Viljem Julijan glasnik nujnih sprememb na tem področju in je na zemlji opravil pomembno poslanstvo. Jaz verjamem, da je temu tako. Viljem Julijan je samo eden. Viljem Julijan je nekako, lahko rečem, dal svoje življenje in svoj glas za te otroke in te družine. Družine in starši in otroci so se povezovali z njim, z njegovo zgodbo. In Viljem Julijan je daleč od tega, da ga ni. Viljem živi. Živi v naših dejanjih, v naših zgodbah, v naših prizadevanjih in živel bo tudi dalje, jaz verjamem. So pa tragične zgodbe teh otrok pokazale, da ko odpovejo vse državne institucije, ta majhen, a ponosen slovenski narod drug drugemu vselej priskoči na pomoč. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ponovno pozdravljeni v oddaji Drugorazredni. Zdaj v studiju pozdravljam dr. Nejca Jelena, predsednika društva Viljema Julijana za otroke z redkimi bolezni. Dober večer. Dober večer. Torej, kako je nastajalo to vašo društvo, zdaj, če sem prav razumel, skozi bolezen tega fantka, njegova starša sta začela s tem skladom, vi ste se potem pridružili, koliko vas je zdaj? Jaz sem se pridružil Gregorju in Nini, torej staršema Viljema Julijana, ki sta želela skozi svojo zgodbo, skozi svojo situacijo, svojim sinom, ki je imel neozdravljivo smrtonosno bolezen, ki je zelo redka, sta dejansko želela pristopiti na pomoč drugim otrokom, ki imajo redke bolezni in njihovim staršem, ker sta se dejansko skozi svojo zgodbo, skozi zgodbo Viljema Julijana,
srečala z sistemom, srečala z zdravstvom in seveda srečala s to situacijo, ko imaš otroka, za katerega ni zdravila, za katerega veš, da bo umrl. In to so dejansko najtežje preizkušnje v življenju. In mene sta povabila k sodelovanju. Jaz sem kot predsednik društva. William Julian je pa dejansko postal skozi svoje kratko življenje, torej preminil je letos pomladi pri starosti 2 let in pol, glasnik teh otrok z redkimi boleznimi. Gregor Panina pa dejansko ambasadorja. In njegova zgodba, ki sta jo delila z javnostjo, je ogromno prispevala k temu, da so ti otroci danes veliko bolj slišni, veliko bolj vidni, da se kot družba zavedamo, da ti otroci med nami obstajajo in da smo odprli svoje srce za njih in dejansko smo pripravljeni pristopiti tudi na pomoč. No, če lahko morda našim gledalkam in gledalcem nekoliko konkretne pojasniva, torej kaj zdaj v vašem društvu počnete, koliko vas je vseh skupaj in kako izgleda vaše delo na terenu, kaj je vaša primarna naloga? Torej, naše društvo v osnovi je majhno društvo, nekako nas je najbolj aktivnih 5 članov. Osnovno poslanstvo društva William Julian je širjenje zavedanja v redkih boleznih, torej širjenje sporočila, da ti otroci so, in hkrati prizadevanje, da bi se stanje na tem področju v Sloveniji izboljšalo, torej da bi se izboljšali pogoji za te otroce, ker redke bolezni so, morate vedeti, zelo težke bolezni, skrajno težke bolezni, ki prizadanejo ne samo otroka, ampak celotno družino in na vseh nivojih. Torej, ni samo zdravstveni vidik tisti, ki je tako zahteven, to je tudi socialni vidik in osebni vidik. In v društvu, v našem društvu si prizadevamo, da bi se dejansko te stvari začele bolj reševati na sistemski ravni, torej, da bi ti otroci imeli paliativno skrbo, da bi imeli v Sloveniji tudi državni center, torej državni center za redke bolezni, ali vsaj službo na Ministrstvo za zdravje za redke bolezni, da bi imeli državni sklad, ki bi dejansko financiral določene stvari, kar se tiče zdravljenja, njega in skrbe teh otrok, ki trenutno niso krite strani zdravstvene zavarovalnice, ne? In hkrati tudi ta družbeni vidik, da se naslavlja problematika stigmatizacije in predsodkov. Ne? Torej, da sprejmemo te otroke, da jim ne obračamo hrbta in dejansko, da družine niso deležne izključevanja. Hkrati pa imamo v društvu tudi sklad William Julian, torej dobrodelni sklad, za katerega zbiramo sredstva, ki jih dejansko podarjamo, torej donacije tem otrokom in njihovim družinam, ki se zelo pogosto znajdejo tudi v materialni stiski. No, morda bova do tega sklada tekom najnega pogovora prišla še nekoliko kasneje. Ja, kot rečeno, pa saj vsi, seveda se starši, ko takole pričakujejo otroka, se bojijo, da bi bil morda otrok resne bolan, da bi imel kakšno takšno bolezen. Ampak potem, ko so dejansko ti starši prisiljeni v dani situaciji, kot rečeno, se soočiti s takšno situacijo, torej, kjer tudi bolnišnice ne znajo priskočiti na pomoč, zavarovalnice nočejo kriti recimo nekih zdravstvenih posegov, nekih operacij v ZDA. Verjamem, da je odziv staršev torej, na terenu izjemno dober. Ja, na nas se je obrnilo ogromno staršev teh otrok. Dejansko smo mi nekako postali društvo, ne, za te otroke v Sloveniji, ker prej niso imeli svojega zagovornika, prej niso imeli svojega predstavnika. Več 100 staršev se je že v našem dobrem letu dni delovanja, odkar smo začeli, na nas obrnilo. Skoraj vsak otrok ima drugo diagnozo in si zelo želijo te podpore, tega sodelovanja, tudi da jim nekdo prisluhne, tudi da sliši njihov glas, da se slišijo zgodbe njihovih otrok, hkrati pa se skozi pogovor razkrivajo vedno kak ene in isti problemi, z istimi stvarmi se rečujejo. Se srečujejo recimo, če čisto konkretno dam, dodatek za nego. Ne? Torej, v Sloveniji imamo sicer zakonsko na papirju, stvari izgledajo v redu, ne? Torej, da pripada otroku, ki je tako težko bolan, dodatek za nego, ker zelo pogosto, če ne večinoma, potrebuje 24-urno oskrbo. Ne? Potrebuje posebno nego, posebne pripomočke, starši zelo pogosto postanejo medicinske sestre in zdravniki, ne? Ker je to tak zahtevna problematika. In obstajata 2 vrste dodatka v Sloveniji, torej nižji dodatek za nego, ki ni velik 100 evrov, ne? In višji dodatek za nego, ki je 200 evrov, ki je pa tudi pogoj, da staršu pripada na domestilo za izgubljen dohodek. Ne? In v praksi se dogaja, ne? Da ti otroci, da so jim zavrnili recimo dodatki za nego ali pa za višji dodatek,
tudi za Viljema Julijana, ne, z najtežjo neozdravljivo boleznijo. Fantik je bil povsem negiben, že slep, umiral je na lastnem domu, recimo je dobil nižji dodatek za njega. Ne. In potem se morajo starši boriti z birokracijo, to starši v takej situaciji ne zmorejo. Ne. Za starše je ogromno, da lahko poskrbijo za svojega otroka, da ne obupajo in ne morejo se zdaj oni ukvarjati z birokracijo ali pa celo najemati odvetnike, ne, da si izborijo neko minimalno. In to je samo ena taka stvar, recimo, ne, ki bi se dala zelo hitro izboljšati, če bi pač ljudje, ki so za to pristojni, poslušali, prisluhnili. Zdaj, jaz če prav razumem, ne, gre večinoma za starše otrok z redkimi boleznimi, ki se jih da vsaj delno verjetno zdraviti. Verjetno so redki ti primeri, kot je bil primer Viljema Julijana, da se otroku sploh ne da pomagati. Ali je vedno več tudi takšnih primerov? Žal je statistika in resnica redkih bolezni ta, da torej obstaja, to je paradoks redkih bolezni, posamična bolezen je zelo redka, torej po definiciji ne prizadane več kot 5 ljudi na 10.000 prebivalcev, ampak je redkih bolezni ogromno. Torej po cenah okrog 8.000. Ne. To pomeni, da redkih bolezni, ne, torej bolnikov z redkimi boleznimi ni tako malo. Ne. In dejansko 95% redkih bolezni je neozdravljivih. Torej, ni zdravila zaradi tega, ker farmacevtska industrija nima ekonomskega interesa razvijati zdravilo, ki stane več milijard, za neko majhno populacijo, ne, torej ne vem, nekaj 100 pacijentov recimo po celem svetu, ker dejansko se ti stroški ne povrnejo. Pa še drug moment je, da je večina teh redkih bolezni genetskega izvora. In genetske bolezni so dejansko bolezni, ki jih sodobna medicina še ne uspe zdraviti. Oziroma sedaj po desetletjih raziskav, ne, na trg končno prihajajo zdravila, kot je recimo to zdravilo za krisa, genska terapija, torej nova generacija zdravil, ki obetajo, da bodo lahko pozdravljali tudi redke bolezni, ampak preden bo farmacija za vse tisoče teh bolezni razvila zdravilo, ne, recimo gensko terapijo, bo preteklo še mnogo časa in dejansko danes ti starši, kaj lahko naredijo je, da otroku omogočajo najboljše kvalitetno možno življenje, podporo v primerih, ko je bolezen pa zelo hitro napredujoča. Ne, torej pri Viljemu Julijanu je pa gre za paliativno nego. No, jaz sem tudi danes govoril z očetom pokojnega dečka. Ne. Med drugim je dejal, da je težko verjeti, ko si soočen s takšno situacijo, kako lahko rečemo, nedolžna in naivna je Slovenija še na tem področju ukvarjena, torej z otroki, ki imajo te redke bolezni. Skratka, zdravniki so praktično popolnoma neizkušeni, teh primerov pri nas ni, tukaj se preprosto ne da pomagati, skoraj vsi ti otroci so, bi morali biti napoteni v tujino, pa niti niso vsi. Ja, moramo vedeti, da, torej, če si pogledamo, ne, posamezni zdravnik, strokovnjak, ne moramo pričakovati, da bo nekdo strokovnjak za vse bolezni plus za 6-8 tisoč redkih bolezni. Ne. To ni mogoče, zato je nekako v svetu se sprejela odločitev, da se vzpostavijo neke take centri, kjer se za to specializirajo. Ne. Ampak, tako sem povedal, ne, v večini primerov ni centra, kamor bi lahko ti napotil. Torej, Viljema Julijana, za njega ni bilo nobenega zdravljenja na svetu, ne v Sloveniji, ne v tujini in tudi za večino drugih otrok. Ne, to ne obstaja. Ne. Torej, mi smo se nedavno srečali z družino, ko imajo fantka z duševno mišično distrofijo. Zelo težko bolezen, zelo grdo prognozo, če se tako izrazim. In tudi dejansko zdravniki njih nimajo kam poslati, ker ni nikjer na svetu zdravila. In za, tako pravim, za večino redkih bolezni ni. So pa primeri, ne, kjer pa obstaja zdravljenje tujini. Torej, pri Krisu je šlo za razvoj novega zdravila. Ne. Pri tem fantku Galu, recimo, gre pa za neko fizično deformacijo rokic, kjer obstaja pa operacija v ZDA. Ne. Ampak takih primerov je manj kot tistih, kjer zdravila ni. Ja, dejali ste, torej, večinoma se ne lotevajo razvoja zdravil za tako majhno število primerov, ampak kot že rečeno, v Krisovem primeru so ga razvili, gre celo za najdražje zdravilo na svetu, kot se zdaj to javno govori, 2,3 milijone evrov je to zdravilo stalo. Nekako v Sloveniji
se niti ta dva starša nista odločila, da podata zahtevek na ZZZS, ne, zakaj se je to zgodilo, imate morda to podatek, ali so se preprosto že naprej odločili, da niti ne nameravajo poizkušati, glede na to, da ZZZS tudi v nekaterih drugih primerih, v Galovem primeru, to pa smo videli v prispevku, nekako je zavrnilo zdravljenje na Floridi, temveč ga je želelo podpirati na Dunaju, kjer pa so zdravniki podali strokovno mnenje, da se dečku ne da pomagati. To je bizarna situacija. Ja, v primeru Gala ste šlo za to, kar pravite, ne, da so pa starši na podlagi tega našli sami zdravljenje v tujini, ampak pač nekako zavarovalnica tega ne želi krit, noče krit. Ne, in dejansko, jaz osebno se vprašam, zakaj se ne bi v takih primerih res pristopili staršu oziroma v prvi vrsti otroku nasproti. Ne? Konec koncev, tu se gre za otroka, gre se za njegovo življenje in mi vemo, tam, kjer je volja, tam je pot. Ne? Torej, če smo človek človeku, se stvari dajo urediti. Ne? Tudi, kar se tiče Krisa, tu ne vem osebno, kako je potekal ta postopek, tako da mi vemo pač ta del, da so se odločili za zdravljenje v Ameriki in da v Sloveniji zavarovalnica tega ne krije. No, je pa tudi danes, to smo tudi videli v prispevku, zavarovalnica med drugim pojasnjevala, da je zdravilo morda nevarno, da ni dokazana njegova učinkovitost in stranski učinki, medtem ko je zdravilo že na ameriškem trgu, Evropska agencija pa ga še ni sprejela, tudi tukaj je nekaj zmede, torej je že na ameriškem trgu, medtem ko Evropejci še ugotavljajo, ali je to zdravilo sploh primerno. Je to smešno na nek način? Takšni so postopki, ne? Takšna je zakonodaja. Seveda verjamem, da na zavarovalnici, na zdravstveni zavarovalnici mora utemeljevati nekako svojo odločitev, ampak mi moramo vedno videti iz nekih splošnih okvirov in tako sem rekel, ko se gre za tako skrajne situacije, moramo biti v prvi vrsti ljudje, ne, ki bomo poskrbeli za otroka. Ne, in tako sem povedal, redke bolezni so večinoma neozdravljive. Ne. Tu je lahko starš neizmerno srečen, če obstaja sploh kakšno, recimo, eksperimentalno zdravljenje. Ne. In v tujini, ne, so točno zaradi tega vidika, ne, če pogledamo z moralnega vidika, torej na eni strani imaš otroka, za katerega veš, da bo umrl ali je življenjsko ogrožen, zdravila ni, obstaja pa neko zdravilo eksperimentalno, ki je pokazalo mogoče učinkovitost in so vedeli možnost sočutne uporabe, torej compassionate use. Ne, to je v svetu priznano, torej da se lahko zdravilo odobri tudi, če še ni uradno na registru zdravil. Za zdravilo za Krisa ga je pa celo odobrila ameriška agencija za zdravila. Ne? Torej, to ni zdravilo, ko bi bilo netestirano. Ne? Torej, ameriška agencija za zdravila je vsaj tako stroga pa skrbna kot evropska agencija in v takem primeru to bi moglo zadostovati. To bi moglo zadostovati. Ja, in tudi, kot smo nekako videli, pojasnilo skozi strokovno razlago tudi naše javne agencije za zdravila. Kot že rečeno, gre nekako za to razmerje med pričakovano pozitivnim učinkom in za to pri tem pričakovanim tveganjem in v primeru tega zdravila na ameriškem trgu se je izkazalo, da je odstotek možnosti, da bo zdravilo pozitivno učinkovalo večje, kot da bi šlo seveda za stranske učinke. No, javno dostopni so podatki, koliko so Slovenke in Slovenci zgolj v tednu dni zbrali za tega dečka. Torej, 2,3 milijone evrov je bilo potrebnih za Krisovo zdravilo. Zbrali so, zdaj mislim, da 3,7 milijona evrov. Bilo je to predstavljeno pred kratki na tiskovni konferenci. Ste bili presenečeni, da so nabrali Slovenci v tako kratkem času takšen znesek? To so verjetno zneski, s katerim v vašem skladu ne operirate. Ja, v našem skladu operiramo z primerjavi s temi zelo skromnimi zneski. Mi smo verjeli, da smo sposobni zbrati in smo zelo veseli, da smo zbrali. Tu je Slovenija res pokazala, da ima orjaško srce in Gregor pa Nina, torej vsi v društvu smo neizmerno veseli za Krisa, da bo dobro zdravilo. Jaz osebno sem bil pozitivno presenečen, torej, da smo zmožni zbrati še toliko več
In mene to navdaja pač z upanjem. Ne? Torej, če zmoremo to, pol zmoremo še mnogo več od tega in lahko resnično poskrbimo za te otroke po naših najboljših močeh, tako kot si v društvu vidim Julijan, sedaj že 2 leta prizadevamo, torej tu orjemo neko ledino. Ne? Je pa res, da je pač zelo pomembna podpora medijev, pozornost medijev, da tudi javnost pristopi. In je torej javnost odločila, da se je recimo v Krisovem primeru tednu dni na račun tega društva iz Kopra nabralo 3,7 milijona evrov, medtem ko za gala že 3 mesece zbirajo, pa so zbrali še dobrih 40 tisoč evrov. Tu ne vem, kdo ima odgovor na to. Vsekakor so ljudje, tisti, ki so zelo pristopili, to se je videlo že na spletnih družbenih omrežjih, kako se je ta zgodba razširila in tudi mediji so zelo pristopili in tu se je zgodil ta moment, da je bila zbrana dejansko ta neverjetna vsota. Vemo tudi iz tujine, torej sosedne Hrvaške, pa Mađarske, pa drugod, da so bili podobni primeri in so ljudje tudi uspeli to zbrati. In mene sem veseli, da ko gre za reševanje življenja otroka, da smo sposobni to narediti, seveda si pa zdaj želimo, da bi isto še za gala. Torej ne bo poskrbljeno za njega in še za vse ostale otroke. Ja, in seveda se je pokazala tudi moč socialnih medijev, kjer so ljudje seveda to Krisovo zgodbo delili. Kot že rečeno, gospod Jelen, koliko je še Krisov, takšnih Krisov, ki potrebujejo pomoč v Sloveniji? Krisov... Moramo tako vedeti, ne? Torej, kriz predstavlja prej izjemo, ne? V smislu redkih bolezni, torej v smislu, da obstaja neko tako zdravilo. Ne? Dosti več je otrok, ne? Za katerega ta zdravila ni, ampak ker v Sloveniji nimamo še nacionalnega registra redkih bolezni, mi nimamo številke. Ne? Mi smo že naslovili vprašanje torej našem društvu, da nam dajo nek podatek, koliko je teh otrok v Sloveniji, koliko je neozdravljivo bolnih otrok, koliko otrok je tistih, ki ne bodo čakalo niti 5. leta starosti in tega podatka nismo dobili. Ne? In to je tudi zdaj še en moment, da pač Ministrstvo za zdravje dojame, da ta register potrebujemo. Ne? Ker če pogledate na spletno stran ministrstva, je tam ocena, da je v Sloveniji 120 tisoč ljudi z redkimi boleznimi. Statistike pa pravijo, da je 75% bolnikov z redkimi boleznimi otrok. Torej, kaj zdaj pomeni? Da imamo v Sloveniji 80-90 tisoč otrok z redkimi boleznimi. To se zdi malo pretirana številka, ampak zagotovo je pa to več kot 5, 10, 20, 100. Ne? Torej, to gre v više številke. No, morda za konec, če tole... Kot že rečeno, nabralo se je viška za več kot milijon pri tem zbiranju denarja za Krisa. Nekako so v društvu, ki je ta denar zbiralo danes na tiskovni konferenci, napovedali, da bodo višek tega denarja namenili preostalim otrokom. Si tudi v vašem društvu recimo obetate, da bi mogoče lahko donirali vam ali kaj mislite, kam bo šel zdaj ta denar? Toliko se ga je nabralo, verjetno lahko bi ga porazdelili med ostala društva in da bi se pomagalo vsem tem otrokom, kako vi zdaj vidite? To je težko vprašanje. Mi v skladu William Julian smo tudi sami prispevali donacijo za Krisa, torej na račun društva Palčica, Pomagalčica. Recimo Mati Gala je že kontaktirala to društvo, če se bo dala pomagati. Odgovora še ni. Mi vsekakor si želimo, da bi bilo za otroke poskrbljeno. Ne? To je naša želja. Kakšne imajo načrte, ne vemo. In karkoli bo v tej smeri, bomo zelo veseli, ker torej, mi se osebno srečujemo s temi otroki in družinami. In tako sem rekel, to so zelo težke zgodbe in ti otroci in te družine resnično potrebujejo pomoč. In če obstajajo ta sredstva, jaz mislim, da bi bilo to smiselno. No? Doktor Jelen, najlepša hvala za obisk v našem studiu in vaša izčrpna pojasnila. Hvala vam. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila nocojšnja malce posebna oddaja Drugorazredni. Vidimo in slišimo se ponovno prihodnji teden, za danes pa bodi dovolj. Hvala za vašo pozornost, lep preostanek večera in lahko noč.